Občina Kočevje v sodelovanju s Komunalo Kočevje tudi letos občanom namenja subvencije za odlaganje azbestnih odpadkov. Odvoz ustrezno pripravljene kritine iz gospodinjstev se bo subvencioniral v višini do 80% nastalih stroškov. Podrobneje o prijavi pa v prispevku. Tudi v letu 2024 načeljamo do konca meseca oktobra oziroma do porabe proračunskih sredstv, odvisno kaj od tega prej pride. Občina Kočevje svojim gospodinstvom subvencionira odlaganje azbestne kritine, seveda pod pogojem, da ta kritina v naš zbirni center pride ustrezno pripravljena, kar pomeni, da mora biti vsaj povita z neko neprepustno folijo in pa večje količine pripravljene na paleti zaradi lažjega prekladanja in nakladanja teh odpadkov. Občani subvencijo uveljavljajo na način, da se seboj ob dostavi odpadkov pripeljajo oziroma dostavijo ustrezno izpolnjen obrazec, tako imenovan obrazec za uveljavljanje subvencije občine Kočevje, ki ga potem izpolnjenega pustijo v zbirnem centru. Kar se tiče uveljavljanja subvencije, potem občani nimajo nobenih dodatnih poti več, vse ustrezno poskrbimo sami v sodelovanju z občino, ki občanom subvencionira 80% stroškov, ki nastanejo z odlaganjem azbestne kritine. Tako da cena je potem za občane ugodna primerjavi z polno ceno, pravi 266 oziroma 58 evrov na tono, ki je potem občani plačajo, če ustrezno izpolnijo obrazec izjave. Odpadki se dostavijo v zbirni center, občani lahko te odpadke dostavijo sami oziroma prek drugega prevoznika, lahko pa prevoz naročijo pa tudi pri našem podjetju. Ti odpadki se sprejmajo v zbirnem centru, so ustrezno pripravljeni, potem pa mi poskrbimo, da se odpadki odpeljejo na ustrezno odlagališče v občini oziroma v Republiki Sloveniji. Kje lahko najdejo prijave na vaši spletni strani, dobijo tudi v Mozdo recimo? Ja, obrazec je dostopen na naši spletni strani, na spletni strani občine Kočevje, lahko pa tudi osebno prevzame pri nas na sedežu podjetja ali v zbirnem centru ob sami oddaji odpadka.